Ej, folk, zadnje čase sem malo spremljal celo to frko s potrčem in kompanijo okoli korone in ukrepov proti njej in moram priznati, da mi vse skupaj hodi že malo na živce. Tako da sem se odločil posneti o tem video, ker to je pač moj način za sproščanje frustracije. Drugače, ful priporočam, je kot da bi hodil k psihologu, samo da te plača in zmirja. Ampak dobro, gremo na vsebino in sicer začnimo pri potrču. Čisto iskreno povedano, v teh svojih videih je povedal kar ene par znanstvenih neumnosti. O rekordih, dragi mediji in odgovorni, bi lahko govorili samo, če bi vsak dan testirali enako število oseb, ob tem pa bi se potem večalo število pozitivnih testov. Z drugimi besedami, če imamo na 1000 opravljenih testov, recimo 40 pozitivnih, je logično, da jih bomo na 2000 imeli okoli 80, torej dvakrat toliko, in da jih bomo na 3000 opravljenih testov imeli okoli 120. In če bomo naredili 10.000 testov, bomo imeli okoli 400 pozitivnih. Ja, to bi držalo 100%, če bi te vzorci bili naključni, ampak niso. To, kako vzameš vzorec, je bistvenega pomena, če hočeš od njega kaj pametnega ugotoviti. In če bi testirali ljudi kar tako po ulici, bi to, da je odstotek okuženih konstanten, res pomenil, da zgleda tudi okužbe ne naraščajo. Ampak ne delamo tega. Vedno testiramo samo ljudi, ki imajo simptome ali pa so bili v stiku s kom, ki je okužen. Tako da ne moremo sklepati čisto nič iz tega, da se odstotek pozitivnih testov ne spreminja. Edino, kar lahko tukaj ugotavljamo, je, da se število potrjeno okuženih veča in to je pač slab znak. Pa še par drugih stvari mi je bilo zgrešenih. Recimo tisto, ko je iskal znanstveniki na netu, ki se strinjajo z njim. Recimo profesorja doktorja Žana Françoisa Toussona, ki pravi, prvič, pandemije COVID-19 v Evropi je praktično konec. Število hospitaliziranih je že dalj časa 100-krat manjše kot v začetku pandemije. Drugič, drugega vala ne bo. Pač to najdeš vedno. Išči dovolj časa ljudi, ki verjamejo, da je svet raven in preko slej boš našel tudi par ljudi z doktoratom, ki se strinjajo. To je totalno obupna metoda za ugotavljanje karkoli. In teh napak je bilo še kar ene par, ampak iz nekega razloga moram priznati, da me bolj kot to, kar se je potrč motil, nekaj drugega razpizdlo. In sicer argumenti, ki so jih ljudje uporabljali proti potrču. Ker res z njimi so pokrili vse logične zmote, ki obstajajo, ali kako se prevede logical fallacy v slovenščino. Res je izgledalo, kot da se trudijo, da ne bi kakšne spustili. Prva stvar, ki so jo vsi govorili, je, da kaj bo vedel en fitneser. Kot da se fitneseri avtomatsko motijo glede vsega razen uteži. Recimo, če vzamemo potrčevega največjega kritika, doktorja Gorazda Janeza Pretnarja, odgovor Marku Potrču. Medtem, ko eni bildajo mišice, drugi beremo in delamo znanost. Kot prvo, to je ad hominem. To je očiten napad na osebo namesto na njihove argumente. In kot drugo, to dvoje se ne izključuje! Kaj ima veze, koliko ima potrč mišic? Sej ni, da pozabiš eno znanstveno dejstvo vsakeč, ko narediš fucking skleco. Pa da ne bo pomote, jaz nimam nobenega dvoma, da dr. Pretnar razume dosti več, kar se tiče virusov in znanosti okoli njih kot potrč. Konec koncev je doktor mikrobiologije in, kar je verjetno še bolj pomembno, fan mojega kanala. Mislim, če to ne dokaže intelekta o sebe, pol pa res ne vem, kaj ga. Ampak prav zaradi tega so mi te argumenti nepotrebno nizki in me kar malo odbijejo. Potem naslednji fallacy, ki ga je bilo mogoče zaslediti povsod, je poziv s čustvom. Vsi so bili neki... Ja, pa samo ker so ljudje stari, pomeni naj kar umrejo? Pač ne, okej, noben si ne želi, da bi stari ljudje umirali še bolj. Ker po pravici povedano, ni da rabijo lih ful pomoči od korone glede tega. Ampak se obnašati, da kot da dokler ni 100% zagotovljeno preživetje vsake osebe na svetu, se ne moramo niti pogovarjati naprej, je pač očitna čustvena manipulacija in res pritlehno. Kar mi je najedalo najbolj od vsega, je to konstantno ponavljanje folka, da potrč ni ekspert. In da ko pride do virusov, moramo prisluhniti ekspertom. Koliko me pa ta stvar razpizdi, to pa ni res. Kot prvo je to jasen fallacy, jasen kot beli dan. Vse to je samo usmerjanje proč od argumentov in je čisto nekonstruktivno, ker ne boste verjeli, ampak podobno kot lahko imajo bodybuilderi kdaj prav, podobno se lahko tudi strokovnjaki kdaj motijo. In ne samo, da se lahko, ampak se ves čas motijo, ker drugače bi se vsi eksperti vedno glede vsega strinjali, pa se ne. Mimo grede, tukaj sem medtem, ko sem snemal, čisto pozabil, da na začetku recimo so strokovnjaki govorili, da maske sploh ne pomagajo. Takrat so bili dejansko še bolj anti-maske kot potrč zdaj.
Ampak folk to pač ne zanima, ker oni bi samo radi s čim manj truda zaključili pogovor in pri vsemu skupaj še vedno izpadli boljši od ostalih. Poglejte ga, v eksperte dvomi. Jaz sem dosti boljša oseba, ker jaz vedno slepo zaupam vsemu, kar mi rečejo drugi. Ne, res, uporabo svoje lastne glave te ljudje tukaj reklamirajo kot nekaj, česar se v življenju rajši izogibajmo. Pač, jaz ne vem. In seveda to delajo samo, kot o njim paše. Drugače imam en hiter dokaz za to. Evo, vi ljudje, ki pravite, da je treba vedno zaupati ekspertom, če kdo med vami mogoče, ne vem, ateist, nikoli ne boste uganjeni, ampak eksperti pravijo, da Bog obstaja. Tako da, gremo primiti rožni venec v roke in lepo moli, dokler Bog ne vzame epidemije stran. A? Kaj? Da cerkev laže glede vsega, samo da bi prišla do denarja? Ej, mislim, da imamo enega teoretika zarote tukaj. Fora je, da je pač korona ful spolitizirana tema in zato so vsi še dodatno nadrkani, ko se jo dotakneš. Med drugim tudi YouTube, zato je to opozorilo zdaj pod mojim videom. Jej! In to se po moje najlepše vidi lih po tej reakciji na potrča, ko so vsi začeli pisati, da je nevaren in ne vem še kaj vse. Ampak zanimivo, kako pa ni take reakcije, če nekdo, ki tudi ni strokovnjak, prodaja netu kristale, ki zdravijo raka. Zgleda, rak ni tako resna bolezen kot COVID in tam lahko pustiš ljudem, da razlagajo okoli, kako če imaš tumor, si samo par kristalov zatlači v rit, pa bo. Pa še drugo, kar mi gre malo na živce pri tej zgodbi z eksperti, je kako se jih nekako jemlje, kot da so vse mogočni. Ker mikrobiologi in imunologi se spoznajo na viruse in njihovo širjenje. Ampak pri celi tej aferi potrč ni bilo edino vprašanje, kako se COVID širi ali pa kaj bo s cepivom. Vprašanje je tudi, oziroma zame tukaj predvsem, kateri ukrepi so smiselni. In za odgovoriti na to vprašanje, znanje iz mikrobiologije preprosto ne more biti dovolj. Ker na neki točki pač postanejo stranski učinki ukrepov slabši kot smrti, ki jih preprečijo. In noben imunolog ali pa mikrobiolog ne more imeti dovolj podatkov, da bi lahko vedel, kje je ta meja. Ne samo oni, tega ne more noben vedeti, ker pač v čem boš to miru? Recimo, da lahko jo natančno izračunamo, koliko ljudi bo zaradi korone umrlo brez nekega ukrepa. In recimo, da lahko tudi nekako izmirimo, koliko bojo zaradi tega ukrepa naše življenje težje. Kako boš zdaj primerjal to število mrtvih z upadom kakovosti življenja? Kako? In če mi kdo reče, da dokler lahko rešimo eno smrt, je vredno žrtvovati kakršnokoli zmanjšanje kakovosti življenja, pridem zdaj tam in ga prefukam s to miško. Fucking pojedu jo boš. Pač ne moremo tako živeti. In kdor misli, da lahko, naj naredi peticijo, da spremenimo hitrost na avtocesti na 10 km na uro. Naenkrat ne bo več smrti na cesti in za dopust na Hrvaško si lahko vzameš 15 dni. En cel dan za se kopat in 2 tedna za se peljati tam in nazaj. Če sem lahko malo filozofski, je resnica glede tega, kdo lahko ve, če se nek ukrep splača ali ne, noben. Edin način, da bi imeli neko dejansko smiselno upravljanje tveganja, bi bilo to, da bi se lahko odločili vsak zase. Če imaš recimo staro mamo, ki je pač... Ja, stara, ste edini, ki se lahko odločite, če je vredno tvegati, da se dobite v živo ti in ona. Ker preprosto noben razen vas ne more vedeti, koliko vam pomeni tako srečanje. In noben ne more vedeti, kaj se vam za to splača tvegati. Seveda to povleče sabo še fuljenih težkih vprašanj, kot so kaj pol z javnimi mesti in tako dalje, ampak to mislim, da je že malo preveč za en video. Moja poanta tukaj je, da so vsi te ukrepi narejeni več ali manj na blef in ne zdi se mi napačno tega izpostavljati, čeprav ne verjamem, da bo karkoli spremenilo, ker mislim, da večina ukrepov je postavljenih zavedanjem, da so pač načrtno neumni. Zadnjič recimo sem obiskal brata in sem prišel tam komaj ob 8, ker se je prej nekdo tuširal celo večnost. Sem si pravil lase. In vsem na svetu je kristalno jasno, da ni nobenega večjega tveganja za okužbo, če sem tam do 8.45 ali do 11. Ampak ker je pisati smiselne zakone glede tega teoretično nemogoče, so pač povlekli neko glupo črto ob 9 in zdaj se moramo držati. Ampak s tem sem po prvici povedano nekako kar sprijaznjen. Ker od politike itak ne moreš nič pametnega pričakovati, ampak vse od normalnega folka bi lahko. Mislim, se noben od nas ne nabira tukaj nekih političnih točk, da bi se mogli neke manipulacije in neke nizke udarce. Gremo prosim poskusiti imeti pogovore malo bolj na nivoju, ker jaz mislim, da te laži in zavajanje lahko pa res prepustimo ekspertom. In to je to za ta video. Če vam je bil poučen, kliknite like in predvsem pa, če niste naročeni na moj kanal, se pejte naročiti zdaj takoj. Samo predlagam.